Dragi prijatelji, na začetku naj se vam zahvalim vsem, ki ste se udeležili predavanj, ne samo včeraj, ampak vseh, ki so bili kadarkoli na voljo. V prvi vrsti jaz to delam zaradi sebe, ker bolj ko ljudem lahko dajem nekaj, kaj imam, bolj nazaj dobivam feedback in še več spoznavam skozi vaše zgodbe. In v prvi vrsti jaz to delam zaradi sebe. Dobil sem ogromno nekih želj, ogromno nekih darov, in hvala vsakemu slehernemu. Glede želj, ki jih imate, ki jih želite, ogromno ljudi mi je pisalo, joj, hvala ti, Matjaž, spoznala sem nekaj novega, hvala ti, hvala ti, hvala ti, hvaležna sem ti. Bodite hvaležni samemu sebi. Vi ste tisti, ki ste dvignili rit v soboto zjutraj, pa soboto zvečer, pa ste namesto, da bi karkoli drugega delali, ste šli poslušati nekaj o življenju. Sami sebi se morate zahvaliti. Jaz se pa lahko vam zahvalim, da ste se udeležili, da ste mi dali možnost, da jaz lahko še bolj rastem, ker samo z vami lahko jaz bolj rastem in postajam boljši in vam lahko več dajem. Vi ste pa tisti, niste vi prišli zaradi mene, vi ste prišli tja zaradi sebe, vsi. Tako da zahvalite se sebi. Fajn je bilo, pa še bo fajn. Naslednje predavanje bo v Rogaški, 4. marca že, pa bom počasi začel rihtati za Koper, pač nekaj na obali, pol pa še v Mariboru. Bomo pa videli, kaj bo. To je to, glede predavanj. Še enkrat vsem hvala. Hvala življenju. Hvala vsemu, kaj obstaja. Hvala za vse darove, ki mi jih dajete. Hvala za feedbacke o knjigi. Hvala, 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 hvala. Zdaj pa gremo na vprašanje. Vprašanje je bilo glede naivnosti. Ena gospodična mi je pisala, da se ji zdi, da je življenje dosti krat naivna. In več kot to ni napisala, samo napisala je, če je to mogoče bežanje pred resnico. Jaz, ko slišim za besedo naivnost, sem dosti krat tudi mislil, kak si ti naivna, slabo, slabo. Ampak, ko sem samega sebe preučeval, sem tudi videl, da sem jaz bil ogromno krat naivn. In kaj je naivnost? Naivnost je nevedenje, dopuščanje, da se zgodi karkoli, ker ne veš, kaj bo, in si naivn in dovoliš. In to je največje življenje, to je največje življenje. Naivnost je dar. Naivnost nima vsak, tisti, ki je prepameten, ko ima toliko pameti, da mu že škodi, to smo že dosti krat slišali, tak si pameten, da ti že škodi. In je res, ker ko si ti preveč pameten, ko imaš preveč v glavi nekih informacij, ti ne upaš iti narediti neke nove zadeve, ne upaš stopiti v neko novo partnerstvo, ne upaš narediti nekega koraka, ne upaš narediti nekaj, kar še nikoli nisi, ne upaš narediti nekaj. Zakaj? Zato, ker ti veš, da to ni dobro. Če pa si ti naivn, pa vstopiš v vse to, res je, da lahko mogoče kratko odneseš, res pa je, da lahko spoznaš nekaj ogromnega za življenje. In naivnost, po mojem, iz moje izkušnje, je nekaj zelo, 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 zelo dobrega. Je pa po drugi strani tak, čez čas, ko odraščaš, ne mislim tukaj let, ampak bolj ko postaviš zavesten, manj si naivn. Zakaj? Ker naivnost je veliko srce, je preveč dobrote. Preveč dobrote, tudi to obstaja. Ko si ti preveč dober, ampak ne do sebe, ampak do vsega drugega, ti trpiš. In človek ima pamet, ima spomin, ima intelekt, ima, kaj pa jaz vem, um, zato, da ne trpi, oziroma, ja, da brani srce, pa brani sebe, samega sebe, da ne trpi preveč. To je isto kot vrtnica ima trnje, zato da ne vsako tele, ki gre mimo, uniči cveta, ker bo najprej prišel do vrtnice, mislim do trna, in ko se bo pikno, bo šel v stran. To je neki obrambni mehanizem, je ta um. In če si preveč naiven, nič ni narobe, ampak danes se ustavi, poglej v preteklost in poglej, kje vse si bil naivn in kaj si se iz tega ven naučil in od to ven potegni lekcijo. In ko veš za vse lekcije, naprej v istih situacijah več ne boš naiven, ker boš vedel, kaj je kaj. Boš pa tudi vedel, kaj lahko iz tega ven dobiš, pa kaj iz tega lahko izgubiš. Na koncu koncev, dragi prijatelji, na koncu življenja nikoli nič ne izgubimo. Vsako sekundo nekaj novega zvemo, vsak dan nekaj novega izkusimo in se vse samo kopiči. To je pač naravno stanje oziroma naravni proces, da vse samo raste. Tako da glede naivnosti jaz bi ta negativni predznak odstranil, ker je to nekaj, to je dar, to je meni nekaj najlepšega,
ker če jaz ne bi bil naivn, ne bi verjel eni punci, da me ima rada. In ko sem jaz ne verjel, da me ima rada, pa tudi če mi je lagala, sploh ni pomembno, a pa ne bi verjel, da je, kaj pa jaz vem, ko ti nekdo reče, daj prij to probat, to moraš probat, ne vem, indijsko hrano ali pa nekaj, kaj pa jaz vem, kaj se vse eno. In če jaz ne bi imel malo naivnosti, bi rekel, ne, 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 to tam not je to pa to pa to in to ti povzroča na telesu to pa to pa to, ne bom. Zdaj pa, ker si naivn, pa ja, gremo, ja, gremo, ja, gremo. In kaj je v življenju, dosti krat se zgodi, da tiste zabave, ki niso bile naprej napovedane, ki se zgodijo spontano, so neke, so najlepše. Torej, naivnost je za mene nekaj zelo dobrega. Dosti krat pa se zgodi, da to, ker me je ravno vprašala punca, se hoče postaviti v njeno kožo, ker ne vem ozadja tega, se mi zdi, da dosti krat punca reče, da je naivna, zato ker fantje dosti krat znamo lepe stvari govoriti, sploh na začetku, samo zato, da bi punco dobili v poslo. Ko se to konča, zdaj, če ni nekaj ne vem kaj, ali pa če ima moški drugačne namene, jo pusti in potem ona reče, jo, kako sem bila spet naivna. Nisi bila naivna, mogoče si bila naivna, da si rekla ja, ampak kasneje si lahko spoznala, na kak način on deluje. In ko bo prišel drugi, pa bo deloval na ist način, boš točno vedela, kaj je njegov namen. Ko bo prišel tretji, pa bo začel na ist način delovati, boš točno vedela, kaj je njegov namen in mu lahko že naprej rečeš, poglej, če misliš ti mene samo v poslu spraviti, lahko kar greš. Ali pa, če se ti da, boš samo danes z mano, pa lahko greš. To ne bo predpogoj za najino vezo. Naivnost je otroška radovednost, preprosto, to bi lahko na začetku rekel, pa bi zaključil. Joj, Matjažek. V glavnem, če si naivna, draga gospodična, če si naivn fant, nima veze. Ne ja se boj, super je to. Danes, to sem še htel povedati, to ja. Danes živimo v takem svetu, da tisti, ki so pametni, ki so inteligentni, včeraj je bila ena na predavanju, ki je rekla, jaz se bojim tist enega gospoda, ko nosi kravato, on meni tako deluje in se ga kar bojim. Ljudje, danes, mi smo iz časa, mislim, naši starši so iz časa socializma, ali komunizma, ali kaj je bilo, kaj pa je z Jugoslavija, in takrat je bilo, več znaš, več veljaš. In še danes, nas so to naučili in še danes v večini primerov to velja, več znaš, več veljaš. Pa ni res, dragi prijatelji, koga imamo mi najrajši? Tiste, ki so srčni ali tisti, ki so zelo pametni? Ko oni kaj so pametni, pa smo mi ob njih, pa če nismo tak pametni, nam je tak malo se počuti slabo. Ali pa njega poveličuješ, to pomeni, da sebe ponižuješ. Ko pa si z nekom, ob katerem si lahko sproščen, tam pa ti je tak fajn, da bi bil z njim še skos bi bil z njim, pa vedno bi se z njim družil. S pesom recimo, z njim je fajn, ko je sproščen, pa pred njim lahko delaš kaj češ, ko te ne bo sodil. Pameten pa te bo vedno sodil. Torej, še vedno velja, več znaš, več veljaš, kurac, več znaš, več veljaš, če imaš srce veliko, če si srčen človek, če se nekdo lahko na tebe zanese, če lahko se nekdo s tabo pogovarja o življenju, če lahko s tabo nekdo spoznava življenje, takrat več veljaš, ko si človek, ne pa če ti znaš, pa če imaš, to je mimo, to je konec, to je bilo včasih, zdaj tega več ni. Tako da, biti naiven je super, vsaj po moje, ampak iz vsake naivnosti se treba nekaj naučiti, da si pol, da pol zaradi naivnosti ne trpiš, ampak uživaš. Ker veš, kaj se lahko zgodi, pa vedno samo rečeš ja. Poglejte si film od Jima Carreya, Yes Man. Reče, vse mu reče ja. Zelo zanimiv film. To bo to za ta video, dragi prijatelji. Hvala vam še enkrat iz srca in se vidimo.